Dame in gospodje, Toti Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Danes, ko nastaja, to je sobota in sem na enem posebnem dogodku, namreč na otvoritvi prenovljenega, res krasnega kegljišča v naši mariborski dvorani Tabor. Naj povem, da je del programa tudi ta, da sta se na kegljišču pomerila direktor športa Maribor, gospod Ranko Šmigoc in župan Saša Arsinovič, ki ta trenutek ravno meče ta. No, meni pa je legenda mariborskega slovenskega in tudi jugoslovanskega kegljanja in sicer gospod Fonza Ploj. Gospod Fonza, dober dan. Ja, lepo zdrav. Torej, mogoče najprej, gospod Fonza, če bi malo ocenili, opisali situacijo, ko mečeta Ranko in Saša. Ja, deda sta dva. Ja. No, ja, Saša ste rekli. Je, Aleksander Saša. Ja, no, ja, mali ima bolj pravilno pripravo, pa izmet tudi, ne. Samo je veliki šef, tako da se grem staviti, da bo veliki zmagal. Se veš, šefa ne smeš premagati, tako da zdaj na malem bi se dalo nekaj nared, veliki pa bolj za druge športe, ne. Ja, dobro, ampak kegljanje ima res bogato tradicijo v našem mestu. To Maribor je v bistvu bila nekoč kegljaška prestolnica. Ti moraš vedeti, da začetki niso bili lahki, mi smo bili pioniri, ne. To so bila kegljišča, so visela. To ni bilo za ena vaser vagi. Kugle niso bile 100% ravne, ker to je neki mizar iz ravn delo. Sedem prste imel vse skup, te pa ni za šlifo vredi, tak da, veš, zaj, ko je vse v nulo, je dosti lažje, ne. Ko se je hotel Habakuk zgradil, pa noter moderno kegljišče, polje bil tam naš teren, ne. Smo ja vsaki dan tam bili. Petek, soboto najrajši. Če si imel termine zvečer, ker je pol tudi ansambl Habakuk začel špilat, Miložič, Kovačič, pa to pevko so imeli, to tujo, Filipinko, ne. Nekdo jo si prevlekel, z Ronko je tam bil, mislim, da hidromontaža tam nekaj delala, pa si z Ron prevlekel, Gracijo, pa je pol tu pela, v glavnem to je bilo na ravni Dunaja, bi ti rekel, ne. To je bilo kvalitetno in tak smo mi v petek odmetali, pol je bil ples, za ziher si Mariji na recepciji rekel, drži mi sobo, ne, v prvem nadstropju, veš, da se ni premisla, polko si gor šel. Tako da jaz sem pre nekatero ligo pol, ki je v soboto do povdne ma, direkt prišel dol sobe, ker ne. Si še dišal po vijolicah ali pa smreki, da sta tako samo dva parfuma, dva okusa sta bila, ne. Drugač pa to smo šli, mi smo imeli ekipo, šli smo ko rakete. Jaz sem v soboto, če smel tako noč na pol neprespano, so me videli v skrbeh, pol sem svije tak metal, da... Svije? Ja, no, to, če si spucal, se je reklo svija, da si vrgo, ne. Torej, ste veseli v bistvu, da imamo tako lepo prenovljeno moderno kegljišče zdaj tu, ne? Glej, zadnj cajt, tak ti pravim. Maribor je bil tako imenovana keglaška meka. Mi, ko smo šli na gostovanje, takrat v Jugoligi v Banja Luko so nas ja čakali tam. Veš, kaj ti hočem reči. Dobro, to pač bil fuzbal številka ena, pol pa smo mi takoj zadi bili. Viš, kak mali lepo počepne, ne? Duge mu pa skače. Dobro, hvala lepa. Torej, ta pozdravljena bodi novost v naše mesto, prenovljeno kegljišče v dvorani Tabor. To je bila še ena zgodba. Raziskoval sem jo Toti Milan. Od krivice do resnice.